Enega izmed novomeških poletnih večerov so tako z Mitjo Sadkom, pastorjem Danielom Brkićem in Nenadom Vitorovićem namenili ravno temu obdobju, ki nam je prinesel veliko novega. V tistem času smo dobili prvo knjigo, dobili smo tudi zavest o tem, da smo Slovenci, da smo narod, dobili smo zametke šolstva, slovnico, slovar, tiskarstvo, svetopismo v eni sami knjigi, Juri Dalmatin leta 1584 in nasploh je razvoj krenil v eno svetlo prihodnost. Protestantizem ima velik pomen tudi v verskem in duhovnem smislu. V tistem obdobju se je vera dejansko prvič približala ljudem v nekem razumljivem jeziku. Do takrat so recimo verniki poslušali maše v latinščini, kar je bilo za njih dejansko nekaj zelo nerazumljivega. Kljub zatišju po protireformaciji je protestantizem v Novem mestu po drugi svetovni vojni znova oživel. Danes domujemo na Grmu na Trdinovi ulici 27 v Evangelijski cerkvi Dobrega pastirja, ki predstavlja pomemben kulturni spomenik iz leta 1675.